Kako vnuke doživljajo stari starši, oziroma kaj vnuki starim staršem konec koncev pomenijo? Zdaj, ponavadi stari starši zelo pričakujejo vnuke in se jih zelo veselijo. Tako da jim v bistvu predstavljajo en tak mejnik, eno novo poglavje v njihovem življenju. Ponavadi v jeseni svojega življenja si želijo malo popestritve, tudi vnučki in potem s tem, ko se igrajo z njimi, malo preženejo tisto misel na starost, na staranje. Zdaj, nekateri drugi jim pa ponovno obudijo to misel. Se pravi, se počutijo ob njih stare in potem lahko malo problem, ker zaradi tega, ne, ker se tako počutijo. Zdaj, najbolj idealno je to, da se starši in stari starši o tem pogovarjajo. Ne? Se pravi, kako se počutijo ob tem. Mogoče jim lahko še s tem, da jim predlagajo, kako bi, kakšno ime bi za njih vnučke uporabljali, se pravi, ali to, ne vem, dedek, babica, ali je to mogoče stara mama, ali celo mama, ali pa celo z imenom. Ne? Mogoče na tak način mi lahko pomagajo. Hkrati pa jim vnučki pomagajo tudi starim staršem, da dobijo nazaj to vez z družino, ker večkrat se počutijo nekako nepotrebni odveč in s tem, ko pridejo vnučki na svet, se lahko ponovno povežejo na drugačen način s svojimi otroki in se počutijo del družine, vključeni, cenjeni, spoštovani.